sigurno, mislim, da je brez veze o tem govoriti, da bi si veliko bolj želel zmage ekipe, kakor svojega zadetka, ampak kakor smo videli danes, nismo bili pravi, nismo pokazali to, kar znamo. Kakorkoli pogledamo, mislim, da je bila, Moraši so si zaslužili zmago, moramo jim za to čestitati, mi pa gremo naprej, ne smemo si se preveč neke tragedije iz tega delati in to je to. Mi prvi polčas mislim, da nismo niti tako slabo igrali, kakor smo po prijetnem zadetku, mislim, da nas je ta zadetek mogoče malo tudi, ne bi rekel sesul, ampak smo drugače odreagirali, pol drugi polčas smo, mislim, da šli dobro, ampak takoj smo prejeli še drugi gol, pol pa se je samo podarilo vse. Ja, sigurno, bila je to neka burna jesen, mislim, da smo igrali po sistemu toplo-hladno, nismo uspeli neke rezultatske serije daljše narediti. Ampak na koncu koncev ni pa tudi vse tako slabo, kakor zdaj kaže rezultati. Mislim pa, da moramo zdaj vsi skupaj iti v zaslužen počitek, se odklopiti čisto od fuzbala za ta 2-3 tedne, potem pa se vrniti z novo energijo.